Cenjene gledalke in gledalci, dober dan voščim, spoštovanje. 31. krok v prvi slovenski nogometni ligi se začenja v Ljudskem vrtu, kjer bosta nasprotnika Maribor in Ankaran Hrvatini. Prihajamo v najbolj zanimiv del sezone, saj je vsaka tekma še bolj pomembna kot prej, sploh v boju za osvojitev naslova državnega prvaka in v boju za obstanek med elito. Do konca tega prvenstva poizkus sedaj je Ankarana Hrvatinov. Šuler vrača žogo na Paka sedaj Kandanoviča. Priložno za goste, toda brez zadetka. Ivković, branilec, je prišel na skok. Ozadje vidimo Zahoviča, Kramarič pa prepušča izvedbo Derviševiču. Ora, Derviševiča Tavares, priložnost, Buža brani in ena proti nič. Ivković je strelec v Ljudskem vrtu. Vratnico, Hotiče, Hotič, krasno! 2-0, imeniten zaključek Dina Hotiča. V 90, kot rečemo v nogometnem žargonu, 24 minuti. Vztrajen je bil Nkama. Nkama še vedno. Sulič, pa potem nevarn poizkusi zadetek, Silva dos Santos je dosegal gol. Silva dos Santos je presenetil mariborsko obrambo in tudi vratarja Jasmina Handanovića. Kneča pred vrati Primorcev, vsi gostujoči nogometaši sedaj v svojem kazenskem prostoru. Predložek Derviševića, 3-1, Luka Zahović. Izjemno oster predložek, natančna podaja. Zahović, Hotić, Pihler, predložek Pihlerja in 4-1, Tavares. In potem ni bilo več možnosti, ne za strel, ne za podajo, vseeno priložnost za Maribor, mimo gola. Dvakrat zapored bodo vijoličasti na tujem. Potem odhaja v Posavje, nasprotnik bo Krško, pa derbi z Olimpijo, štajerski derbi s Celjem sledi. Marko Stavljes je dosegel še en zadetek, 5-1. Ja, pač opravili smo svoje delo zelo dobro. Fanti so začeli tekmo dobro, to smo imeli nek plan, da štartamo dobro, da bi nam olajšalo pač tekmo. Res smo dobro štartili, zadeli hitro tudi drugič. Potem malo popustili in dobili zadetek, vendar v drugem polčasu spet štartali tako, kot moramo. In odigrali smo enostavno dobro tekmo, zasluženo zmagali in je bilo vse po planu. Ja, res smo imeli prvo priložnost, najboljše je bila tudi 11 metrov, ampak to ni povod, da bi mi kaj iskali. Imeli smo, skušali smo igrati na momentu, v prvem polčasu smo nekako začeli kontrolirati igro pri 2-1, ko smo zmanjšali rezultat. Bili smo blizu, trujemo drugemu zadetku, ampak v slačilnici, ko smo se neke stvari dogovorili, takoj, ko smo prišli na igrišče, smo radili že spet tretjo napako pri prekinitvah in vse tri gole, prve tri gole smo dobili iz prekinitva, kar je žalostno. Na konc konca, spet Maribor je toliko kvaliteten, da to izkoristi, bolj je svež, več manevrama, tako da fantje so skušali, pravim, če to ne daš, te zadetke, kar imaš zadat, na koncu ne možeš to i pričakovati, je pa res, da pravim, na koncu se je videla ta utrujenost, da smo ostali preveč visoko in Maribor vedno več prostora za te kontre in na koncu, pravim, je to i povišil rezultat.